Lenart, povej, kaj je o fotografiji. Tako je splošno napotke, ene par splošnih napotkov. Ja, predvsem rabaš dobro, tole, kar imam, je to, kar vidiš pred seboj. Ni boh veke. Mislim, za amatersko fotografijo je čisto redu. Ne. No, lepo, jaz je amater pa sem. Ne. Ja, ja, kakšne, tudi fajn je, da snema, ne, da imaš tako šliki sliki za vsega. Torej, recimo, aparat za svoje zmogljivosti je dovolj dober. Recimo, da, ja, odvisno, da motiv pa tudi imam, oziroma snov, recimo, da tudi najdem, ne? Ja, mislim, če je tako zadost na svetlem, pa če se ne premika preveč hitro, je kar ured, drugač pa imamo pa problem, ne? Ja, tako, kar vele. Torej, čez dan mirujoče objekte, čez dan. Tako, ali pa po noči na blizu sprešam, ne? Ok. Torej, recimo, ufotov na večernem nebu, hitro premikajočih se ne da slikati s tem, ne? Pa ne vem, po moje, da bi to šlo. Aha. Ja, pa, povej še malo o kompoziciji pa to, veš, kako to, noge se ne sme rezati, pa to, pa... Pa vse se da, če se hoče, ne, sam... Ne, tako tako, zihar fintice, da porate dobre slike, s poprečnim aparatom in dobrim motivom. Ja, tako, pač moraš paziti, da je cela glava noter, ne. Aha. Čak, grem pol malo nazaj. Ja, tako je. Čo, ja? Dobro? Pa, mogoče, da duboko, ne? Ne, ne, spak je nekretno. Aha. Ali pa pol v bistvu sam do... Ali pa zelo tako zoom na oči, takole. No, ne, ne. Ja, to je pa posebna tehnika, ne? Aha. Kad se v bistvu ne vidi, kdo je na sliki, ne? V bistvu je teže prepoznati. Mešta pa zelati, ne? Tako je, ja. Bolj umetniško. Reči na dan namen. To je tako v bistvu neobičajna smer. Ne? Aha. Kaj pa po konci ali pa po dolgem slika, pa tako recimo, aj tole, ja, tko, bolj kot škole. Po konci bolj poudaraš to višino, ne? Aha. Če imaš pa vodo ravno, po bistvu bolj ta landscape, pa ne, pokrajino v bistvu. Recimo ti zdaj spadeš bolj debel, kot si v resnici. A res? Takole si pa prav šlank, pa tako. Lej se to. No, pa me pa tako snemi. Ja, sam pol, ako jaz to naložim. Kje ima pa večje mišice? To je pa takole, veče, ja, pa ja, tako, tole, tole, le rame, ja, pa to, hudo. Ja, ja. Takole, le, ima nekdo bo. Zgleda nekaj, ja. Dobro, dobro. In kaj pa recimo še en zadnji napotek, tisto... Bistvo, kako ti razmišljaš? Moraš biti vedno pripravljen, predvsem to, ne? No, to sem. In moraš paziti, da ti nekaj ne pobegne, a ne, izpred oči, ali pa... Pač skozi moraš slediti, ne? Kako bi pa naredil tako, da bi nepremikajoča se slika govorila svojo zgodbo? Ja, to moraš pol ono umetniško plat, ne? Ja. In moraš v bistvu strit na tist, kar hočeš povedati, ne? To ni več obrt, to je že umetnost, ne? Ja, ma to je tako nekaj umest, ne? Aha. Ja, bolj tako. Ok. Fotožurnalizem pa te fini. Ok. Hvala, Lenar. Ni problema, tudi jaz hvala za intervju.